Mi bomo uspeli, seveda pa ne bo lahko. Bodo precejšnje težave, ampak to je pravo ugodje v primeri s tem, kaj bi nas čakalo, če bi ostali v tej nesrečni Jugoslaviji. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to so bile besede doktorja Jožeta Pučnika. Od včeraj naprej je ime doktorja Jožeta Pučnika v Evropskem parlamentu postavljeno obok drugim evropskim velikanom duha, poguma in neumornega boja za svobodo človeka in demokracije. Danes bomo govorili o njegovem delu. V čas mi je, da je moj nocojšnji gost sin doktorja Jožeta Pučnika, Gorazd Pučnik. Predno zastavim prvo vprašanje mojemu gostu, pa vabim tudi vas, spoštovane gledalke in gledalci, da pokličete v studio in zastavite kakšno vprašanje mojemu gostu ali poveste svoje mnenje. To lahko storite na telefonsko številko 090-7794. Gospod Pučnik, dober večer tudi dobar vam. Dobar večer. Zdaj vam bom postavil tisto vprašanje, ki ste ga verjetno slišali že tisočkrat. Ste sin velikega Slovenca. Ja. Slovenca, ki je zapisan v slovensko zgodovino in tudi evropsko. Kako je nositi priimek Pučnik? Čudovito. Takega zgleda nimajo vsi družini. In čeprav ne je bilo na začetku težko, ne, ker je cela družina plačevala to situacijo, moram reči, da to je bil... da ti to pomaga pri lastnih izbirah in tudi, ko vzgajaš lastne otroke. Ker namreč lepo je imeti nekoga ob tebi, ki stalno govori in ti pove, kaj se bo zgodilo in kakšen svet bo, ne, in da se potem to tudi resniči. Zdaj v Evropskem parlamentu so sprejeli odločitev, da eno od konferenčnih dvoran poimenujejo po doktorju Jožetu Pučniku. Kako vi spremljate te dogodke? No, pogledajte, to je bilo, to sem že enkrat povedal, ne? Ne, kot pribito je, da Jože tega ne bi bil vesel. To je kot pribito in to mislim, to so že vsi povedali in se vsi ob tem strinja. Ampak druga zadeva je, da vsak ima privico nekomu kupiti torto, ko ima rojstni dan. Mislim, da je to znak spoštovanja ljudi, ki so ga poznali in jim je dosti pomenil. In moram povedati, da pri temu jaz nimam čisto nobene zasluge. Ne? Tako da ti je to še res posebno čas. Zdaj pa si pogleva, kaj o tem poimenovanju pravijo predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, evropski poslanec Milan Zver in predsednik Evropske ljudske stranke Manfred Weber. Doktor Jože Pučnik je oče slovenske državnosti. Potem, ko smo mu v Sloveniji posvetili največje letališče, številne trge, ulice in javne ustanove, je končno dobil svoj prostor tudi v Evropi. V tisti Evropi, v kateri je iskal srečo in svobodo, tudi takrat, ko je bil izgnan iz svoje lastne domovine. Poimenovanje pomembne konferenčne dvorane v Evropskem parlamentu po dr. Jožetu Pučniku je priznanje temu velikemu Slovencu, na katerega je sicer nekaj časa čakal, ampak je pa zato toliko bolj jasno in temeljito. Hvala dr. Milanu Zveru in njegovim sodelavcem za neumoren trud, neumoren večletni trud, ki je bil potreben za to, da je bil ta predlog izglasovan. Hvala Manfredu Weberu za podporo, brez podpore vodje najmočnejše poslanske skupine Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu tega zagotovo ne bilo mogoče doseči. In hvala tudi vsem ostalim, ki so ta predlog podprli. Danes, od danes naprej, bo ime dr. Jožeta Pučnika v Evropskem parlamentu postavljeno ob bok drugim evropskim velikanom, velikanom duha, poguma in neumornega boja za svobodo človeka in demokracijo. Pa jo imamo. Dvorano v Evropskem parlamentu, ki od danes naprej nosi ime po Slovencu, po očetu slovenske države, dr. Jožetu Pučniku. Ko sem pred 5 leti vodstvo Evropskega parlamenta in Evropske ljudske stranke prvič predstavil to pobudo, s katero sem si prizadeval, da bi delček Unije poimenovali po dr. Pučniku, sem vedel, da ne bo lahko. Na vse zadnje Slovenija majhna država, posamezne dele prostorov v evropskih inštitucijah pa običajno poimenujejo po zgodovinsko najpomembnejših politikih največjih držav. Morda je bila pot od ideje do realizacije dolga.
ampak zato je odločitev pristojnih organov v Evropskem parlamentu toliko bolj veličastna. S to odločitvijo, ki pomeni tudi posebno čast za Slovenijo, sta Evropska unija in Evropski parlament dr. Jožeta Pučnika postavila ob bok največjih Evropejcev, kot so Konrad Adenauer, Winston Churchill, Paul Henry Spaak, Robert Schuman in ostali, katerih imena prav tako označujejo posamezne dele hrama evropske demokracije. S to častjo naš največji borec za demokracijo in prepričan Slovenec in Evropejec končno dobiva svoje mesto med velikani sodobne evropske zgodovine. Prav posebej pa sem vesel, da se bodo v tem prostoru, dvorani dr. Jožeta Pučnika torej, še naprej sprejemale pomembne odločitve. Se v njej redno odvijajo pripravljalni sestanki biroja Evropskega parlamenta, v njem zasedajo tri velike nacionalne delegacije, kakor tudi člani Evropske ljudske stranke iz kar šestih odborov Evropskega parlamenta, med drugim tudi odbora za kulturo. Naj izkoristim to priložnost, da se zahvalim mojim sodelavcem za prizadevnost in da so ves čas verjeli v uspeh. Predvsem pa vodstvo Evropske ljudske stranke, predsedniku skupine Manfredu Webru in direktorju Martinu Kampu. Že sedaj vas vabim v Evropski parlament na junijsko uradno inauguracijo dvorane, kjer boste imeli priložnost spoznati marsikaterega izmed vodilnih politikov Evropske unije. Lani smo na Trstenjakovi odprli hišo dr. Jožeta Pučnika. Sedaj smo njegov dom simbolno razširili tudi na Evropsko unijo. Dobrodošel, dragi Jože. Dear Slovenians, today is an important day for all citizens from your country. The European Parliament has officially decided to name a conference room inside the Parliament's building in Brussels after one of the greatest Slovenians and the political father of your country, Jože Pučnik. Allow me to congratulate you on this occasion. It is really a great honor and we all can be proud of this. Jože Pučnik was not only the driving force behind Slovenian's independence, but he was also a great European. His legacy was far too often overlooked. This shouldn't be the case. This is why I stood behind this initiative from the very beginning. The name of this great European will now forever be engraved in Europe's history, besides the names of Konrad Adenauer, Winston Churchill, Robert Schuman and other great European leaders. Gospod Pučnik, Janez Janša je dejal, da je dr. Jože Pučnik končno dobil svoj prostor tudi v Evropi. V tisti Evropi, v kateri je iskal srečo in svobodo tudi takrat, ko je bil izgnan iz svoje lastne domovine. Ta dogodek ni velik samo za vašo družino. Ta dogodek je velik za celo Slovenijo. Se strinjate? Absolutno ja. To je najprej priznanje Slovenije, ker je Evropa naša skupna hiša in smo mi ena majhna država v primerjavi z drugimi, zato je fajn. Ne? Recimo, to je kot na olimpijadi. Ne? Sicer vsak navija za svoj šport, ne? Ampak ko pride do medalje, ne? Do zlate medalje, potem se vsi tega veselimo, če smo normalni. Ne? Recimo, da smo danes dobili medaljo vsi, ki živimo v Sloveniji. In to nas vse skupaj združuje. No, jaz sem še car izven Slovenije, živim Trstu, ampak mislim, da to velja za vse tiste, ki živijo v Sloveniji, za vse državljane Slovenije, tudi za tiste Slovence, ki so čez mejo. Vse, ki imajo v srcu Slovenijo. Ja, ja. Vsi, ki se počutijo tej tako skupini. Zdaj, če greva malo na zgodovino vašega očeta, že kot dijaku so mu na gimnaziji Maribor zaradi kritičnega razmišljanja onemogočili upravljati maturo, ki jo je potem zato upravil kasneje kot zasebnik. Ja. Je tega kritičnega razmišljanja sedaj med mladimi premalo? Kaj pravite vi? Poglejte, to so dve zadevi. Ne? Recimo to, da govorimo, da so mladi nesposobni, to počnemo že dobrih 2500 let. Ne? O tem smo že pisali. Ampak to pomeni, jaz sicer delam tudi z mladino, zato mislim, da so mladi dan danes čudoviti. Problem pa je, da moramo tudi mladi biti skupaj s časom. Ne? In zdaj problem je, mi rabimo take ljudi, ki znajo biti kritični pri 19 letih. To nam primankuje. In mogoče bi morali tudi mi starejši poskrbeti za to, da bi se to dogajalo bolj pogosto. Ne? Temi bi tako enostavno rekel, še vedno nam primankuje neke politične kulture, ne znamo jo predajati in če bomo imeli samo kimavčke, nam ne bo lepo. Tako in kaj narediti mladim, da bodo začeli razmišljati kritično, da jim ne bo kar vseeno za vse, da ne bo take apatije, ki je zdaj čutiti v Sloveniji?
No, tako, ne, zdaj, o tem je predvsej pisal Jože Pučnik, ampak moram, jaz lahko to povem, ne, da ni bil zadosti jasen. Namreč, mi premalo govorimo o argumentih. Recimo, jaz bi, mislim, da je to stvar srednje šole, da nekoga vprašaš za vsak evro, ki ga ima ena banka, koliko denarja zares ta banka potem posodi. Poglejte, ne govorim ne o slovenski banki, to velja za vse. Ne? Namreč mi premalo razmišljamo o temu, premalo učimo, kako funkcionira država, kam gre ta denar. Ne? V bistvu nismo s časom. Recimo, da v mojih letih, ne, vi ste mlajši, recimo smo znali vsak nekaj popraviti na motorju. Ne? Jaz moram reči, da sem bil bolj slab, ampak vseeno sem jaz nekaj. Zdaj gledamo ta motor kot nekaj zaprtega, ne? Da je vse elektronsko in sploh ne vemo več, kaj je potem, kaj je tam spodaj. Ne? Ampak to ne bilo. Kljub vsem temu imamo danes dosti možnosti. Ne? Internet je nekaj čudovitega. Ne? Zdaj dobiš katerokoli lekcijo, ki si jo lahko samo sanjal, ko sem bil jaz v vaših letih, recimo, če gledamo, da smo v teh dveh generacijah. In mislim, da tukaj moramo pomagati, da bomo v Sloveniji dvignili to politično kulturo. To se pravi, ni važno, kako misliš. Ni važno, če misliš malo bolj levo ali malo bolj desno. Pomembno je, da misliš in da poveš, kaj misliš. Tako leta 1958 je bil Pučnik prvič aretiran in sicer zaradi spodkopavanja socialistične ureditve. Obsojen je bil na 9 let zapora, po 5 letih je prišel na prostost in še naprej popolnoma odkrito in javno izražal svoje nasprotovanje in nestrinjanje z režimom. Od kje mu takšen pogum? Poglejte, on je tako živel in tako zrasel in jaz nemam pojma, kako je do tega prišlo. Ampak on mislil, da je vedno pomembno povedati, kaj ne gre. Normalno, da je vsak, ki nekaj vodi, tudi jaz mojim otrokom ne rečem, poglej, tukaj sem ga danes pokronal, ne? Ampak Madonca, tukaj sem naredil narobe s tabo. Vsak je na oblasti, skuša svojo oblast ohranjati. Ampak nič se ne izboljša, če ne govorimo o tem, ne zamenjamo, ne povemo, kaj je tisto, kar ne funkcionira. Ne? Ker on je verjel, da je to. To pač temu pravimo zdaj po domače demokracija in to mora biti. Normalno in tudi danes se dogaja, da vsak reče, da zagovarja svoje stališča. Če je, ni oblasti. Ampak ravno o tem je vic, če mi potem znamo o tem govoriti in znamo o tem povedati drugim in dobimo in skupen jezik, kjer lahko o tem govorimo, da ni samo dobro, slabo, ne, tako tudi Jožetu se je dogajalo, da kljub temu, da ga zdaj cenijo in moram reči, da ga vsi cenijo, tudi predsednik Pahor je povedal, kaj, mislim, se lahko tukaj spomnimo, da je poimenoval eno sejno sobo v predsedniški palači, ne, pa ko je živel Jože Pučnik, so vsi o njemu nasprotniki govorili strašno slabo. Ne? Recimo, kaj mora res povedno čaka, da nekdo mre, da mu ugotovili, da je sposoben? Ja, očitno. Zdaj, na to je sledil zapis z naslovom Problemi našega kmetijstva. V njem je kritično obračunal s tedanjo kmetijsko politiko, za katero je menil, da je bila neučinkovita. Dobil je 2 leti zapora, zdaj, če naj ogledajo, kakšni mladi gledalci si mislijo, ja pa kaj je njemu bilo to potrebno? In kaj je takrat rabilo kmetijstvo? No, 2, za mlade bravce, no ne bravce, za gledalce bi je povedal to. Prvič, on je tudi poskusil zbežati zapora, ne? In to je tudi nekaj posebnega in kaže, kakšen tip človeka je bilo. To se pravi, to je bil človek akcije. In drugo, recimo, kar je bilo takrat kmetijstvo, je bilo tako pomembno, kaj je danes nasploh ekonomija. Ne moramo se tega predstavljati, ampak takrat, ne, recimo, lahko že rečemo, da so bili na splošni takratni državi lačni ljudje še, ne, da je hrana nekaj pomembna. In zato je on ugriznil za tisto, kar je bilo najbolj pomembno. In to je bilo enostavno ena argumentirana, prodorna kritika ekonomije takratne. Ne? In ni bilo drugega odgovora kot tega, da so ga zopet dali v zapor brez procesa. Ne, to moram tudi vam povedati. Ne, da Jože Pučnik si je takrat pričakoval proces. Ne, in recimo, da povemo, ker je mene, moram reči tudi kot sina, presulno, da so čakali ta arest in zato so takrat z mojo mamo spala oblečene. Namreč nekaj ga je motlo, da bi ga aretirali v gatah. Ne. Ampak tako, da je on je bil tukaj naiven. Ker je mislil, da bo zopet en proces in da bo kaj povedal, da bo tukaj zopet argumenti. Ne? Ampak takrat ni bilo demokracije in zato do teh argumentov ni prišlo. Danes jo imamo, to je nekaj čudovitega, lahko o temu govorimo. Tako, in o masičem.
Zdaj pa imamo en telefonski klic, tako da ga kar sprejmiva. Dober večer, kdo je z nami? Dober večer, želim Brane pri telefonu. Izvolite. Dober večer. Jaz bom takole rekel, ne? Temu gospodu Jožetu Pučniku bi mogel dati praktično vsak Slovenc globok dol. Ker jaz mislim, če njega ne bi bilo takrat, če on ne bi ustrajil, ne, bi mi pristali v neki konfederaciji in bi se verjetno obrisali pod nosom za našo Slovenijo. Ne. Ker tista komunistična oblast, ki je bila takrat, ki se je poslavljala, je hotela vstati tam, kjer je bila skozi. In še enkrat bom rekel, če tega gospoda ne bi bilo, verjetno jaz ne bi bil nikoli Sloven svojim potnim listom, slovenskim potnim listom. Želim vam lep večer in lepo se imejte. Hvala lepa. Hvala za lepe besede. Zdaj gospod je tudi izpostavil to pokončno držo doktorja Jožeta Pučnika. Potem je gospod Pučnik odšel v Nemčijo. Ja. Kako je bilo tam? Kako mu je bilo? Bil je kmečki fant, zato mu ni bilo lahko, težko tudi poprijeti in postati delavec. Delal v livarni, sama fizična dela. Moram povedati, da tam je v koncu teže moj mami kot njemu. In takrat se je tudi ta zakon razbil, tako da sem se takrat vrnil z mojo mamo v Trst. Po par letih, ne, ki je zameka Trsta. In seveda mu je bilo to težko, ampak to mi je pomagalo, da je spoznaval to demokracijo, vsemi dobrimi in slabimi lastnostmi. In zato mislim, da je to tudi takrat pomagalo, ker je točno vedel, kaj se dogaja. Recimo, jaz se spomnim, ne, ko sem ga obiskoval, sem bil večkrat pri njemu v Nemčiji, ne, in je stalno gledal te oddaje, politične oddaje. Sem ga spraševal, Tima, kaj misliš, da se boš kaj tukaj? Bo zopet kaj tukaj bil aktiven, tudi v Nemčiji? Ne, me je grdo pogledal, ne, se samo učim, jaz hočem vedeti, kako funkcionira ta igra. Ne, ker za igro se gre. Mislim, politika je tudi šah. Tako takrat mu tudi niso, potem komunistični režim mu ni dal diplome v Nemčiji, potem je še enkrat vpisal do diplomski študij. Tako. Se še enkrat tudi doktoriral v Nemčiji. Torej, vseeno se ni pustil premakniti. Še zmeraj je študiral naprej, še zmeraj se je izobraževal, želel nekaj narediti, čeprav je bil daleč od Slovenije. No, to sem že večkrat povedal. Ne? Zanimivo je, nekatere take zadeve zlomijo, so pa nekateri, ki postanejo še bolj močni. Gotovo je bil eden zmed teh moj oče. In to mi dosti pomeni. Ampak to se dogaja v življenju, ker ti vsega ne moreš uničiti. Biti pozitiven pomeni tudi to, da veš, da se bo to zgodilo. In zato je bil premočrten. Poglejte, če on ne bi bil tako odločen, ne bi bil premočrten, konc koncu, jaz mislim, da bi samo sebi mislil, da je sam sebe izdal. Da je res zavozil v svojem življenju. Da je res delal na robe izbire, medtem ko gotovo ni. Poglejte, njemu ni bilo nikoli žal svojih izbir. In enkrat je tudi to jasno povedal, mislim, da je tudi televizijski posnetek o temu, ne, ko je rekel, ne, jaz bi še enkrat tako živel. Tudi dvakrat ali pa trikrat, ampak žal se ne da. Tako da mislim, da je bil on v svojem življenju srečen, ker je bil uspešen. Leta 1989 se je potem na povabilo novo ustanovljenje opozicijske socialdemokratske zveze Slovenije vrnil v Slovenijo, kjer je bil izvoljen za predsednika stranke, leta 1990 tudi izvoljen za vodjo Demosa. Ja. Ta koalicija je potem pod Pučnikovim vodstvom zmagala na prvih svobodnih volitvah v Sloveniji. Ko sta se z očetom pogovarjala, vam je kdaj povedal, se je on zavedal pravzaprav, kakšne zgodovinske trenutke kreira? Jaz mislim, da njega to ni zanimalo. Čeprav je to na koncu povedal, je njegov nastop, ko je dobesedno rekel, ne, zdaj je konec z racijo, to se pravi z razmišljanjem. Zdaj je stvar trenutek akcije. Ali se bomo za to odločili, tam reč za svobodno Slovenijo, ali pa bomo zapisali v zgodovini Slovenije kot največje šleve. To je dobesedno. Ne? Mislim, on je točno vedel, kaj to pomeni. In recimo, če se ogledamo kakšen redkih televizijskih tudi dvobojev, ne? Tam točno vedel, kaj pomeni, kaj se bo zgodilo, ker je to povedal. Ne? Namreč on je pričakoval in kdor je poznal Jugoslavijo, kdor je poznal, kaj se je dogajalo v Srbiji, na Kosovo,
je vedel, kam vse to gre. Čeprav je bilo pričakovano, da bo potem kot vodja Demosa po zmagi na volitvah Pučnik prevzel tudi mandatarstvo, se je temu odrekel in mandatarstvo prepustil Lojzetu Peterletu. Morda vi veste, zakaj se je tako odločil? Dogovor v Demosu je bil ta, da bo mandatarstvo dobil tisti, ki bo pridobil največ pik na volitvah. In to je pač, zato je moral biti tam Peterle. Ne? In če bi, seveda, ne, je takrat Pučnik bil neizogiben, mislim, neizpodbiten lider te skupine, ne? Ampak če bi potem to tudi prevzel, to ne bi bilo pozitivno. Jaz mislim, da se je odločil zaradi tega, ker je ocenil, da je to bolj koristno. Zdaj, je tako, ne? To je ko pri potekmi, je lahko diskutirati, kako bi lahko bilo. Ne? Ampak moram reči, da na koncu dejstvo je, da se je to dobro izteklo. In to je najbolj pomembno. Tako. Prišla sva do točke, ko narediva en kratek predah. Spoštovane gledalke in gledalci, vrnemo se takoj po oglasih. Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci, ponovno oddaji Tema dneva. Danes se pogovarjamo o Jožetu Pučniku, o njegovem delu. In v čas mi je, da je moj nocojšnji gost sin doktorja Jožeta Pučnika, Gorazd Pučnik. Gospod Pučnik, na volitvah za predsednika predsedstva Republike Slovenije je Jože Pučnik kot kandidat Demosa kandidiral in v drugem krogu predsedniških volitev izgubil proti zadnjemu generalnemu sekretarju Zveze komunistov Slovenije, Milanu Kučanu. In zdaj me zanima, v kakšnih odnosih sta bila vaš oče in gospod Kučan? Sta bila najprej politična tekmeca in na to je tako je gledal to Jože Pučnik, ker namreč njegov odnos do politike bo tak, pač, da se gre za političen boj. Seveda sem imela, se je to zgodovina, ne, tudi kakšen hujši konflikt, ker ste imali drugačen pogled, posebno kar se tiče osamosvojitve. In glede tega mislim, da obstaja, je na, tudi na YouTubeu ta zadnji dvoboj, namreč kot vseh takih volitvah, in te so bile pomembne in nove, obstaja tudi tak zadnji dvoboj, ne? To se pravi, mislim, da je bilo na petek ali kaj takega pred volitvami, ne? In tam mislim, da to je res en tak zgodovinski posnetek, kjer se jasno vidi, no, tudi kakšno posebnost, kako je slika enega in drugega, ampak ne bom šel v to tehniko, kako pač se danes porablja na televizijskih, to je na druga zgodba in daljša, ampak tam mislim, da je prišel do izraza, kar je tam, sicer je Jože Pučnik zgubil, ampak kar je tam povedal, se je vse zgodilo. In zato je tam veliko vprašanje, ne, kaj je boljše, da imaš vse naslove in da se nič ne narediš, ali pa da se vse zgodi tisto, kar si si želel, in da dobiš naslove samo po smrti. Ne? Zato mislim, no, kot da bi bežal od tega vprašanja. Mislim, da sta imela, oziroma vem, da sta imela kakšen konflikt. Mislim, da, da sta si bila kot politika različna. Počrtal bi to, da se ve, Jože Pučnik je bil ateist, tega ni nikoli kriv, ampak se je boril za to, da smo vsi svobodni in to velja seveda tudi za kristjane, ki so imeli v tej državi prej manj svobode. In recimo meni se zdi tudi, sem kar prepričan, da je tudi Kučan pač po kulturi, če kaj verjel tisto, kar tudi ateist, ne? Ampak tam tega ni povedal. Namreč tam se je šlo za nekaj drugega, po mojem. Jože Pučnik je bil drugi nov politik, ker v tej državi niso bili navajeni. On je delal na temu, da pridobiva zaupanje. Zaupanje velja pa na temu, da se nikoli ne lažeš. Tudi na temu, ko se ti to ne splača. To pa je težko. Kaj pa v tistih pogovorih po volitvah? Ja. Kakšen odnos sta imela? No, mislim, da oni niso imeli boh ve koliko odnosov, ampak tam je bilo tisto obdobje, posebno, ko se je šlo za razoroževanje teritorijalne obrambe in tam je bilo zelo trdo. Ne? In ni dvoma, da je šlo. In jaz mislim, da ima vsak pravico do svojega namnenja in mislim, da je precej jasno, da takrat Kučan ni verjel v to. In on, mislim, da je imel vso pravico, da ni verjel, da je ta izbira tudi samostojne Slovenije dobra, ne? In ker je to v demokraciji legitimno, ne? Ampak mislim, trdim, da ni imel prav. Zdaj pa imava nov telefonski klic. Ja?
Dober večer. Kdo je z nami? Ja, dober večer. Dober večer. Izvolite. Jaz se rada gledam vaše oddaje in bi dala ene besede. Jaz sem bila v Nemčiji 40 let, pa da bi vedela, da bodo komunisti še nam zmiru vladali. Meni je zelo žal, da to ni uspelo takrat gospodu Pučniku in da sem takrat vedela, kaj se bo dogajalo, ne bi se nikdar vrnila v Slovenijo. In se zelo, zelo razočarana, če ne bude to zdaj uspelo. Nažalost sem prestara, da bi se nazaj vrnila, ampak nisem zadovoljna s tem izidom, da se tako krega v tej politiki. Lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam. Ja, lep pozdrav. Pa če greva pokomentirati to, kar je gospa rekla. Tudi marsikater vojni veteran, ki se je boril leta 91 za samostojno Slovenijo, danes pravi, da je razočaran in da za tako Slovenijo, kot je danes, se takrat ne bi boril. Kaj bi rekel Jože Pučnik nad to sliko, ki je danes? No, najprej bi strnil nekaj, kar ni rekel Jože Pučnik, ampak graf Enauer. Najprej smo se borili za to državo, ne, in smo šli z glavo v zid v to državo. Zdaj imamo državo in se za glavo samo držimo. Ne? On je povedal sicer lepše. Ma demokracija je to. Oprostite, mogoče tako je kot zakon. Ne? Na začetku zgleda vse idealno, ampak potem, da nekaj funkcionira, moraš za to delati. In če, če te ni nikoli doma in če se ne spoprijemaš s problemi, to ne še ne pomeni, da se bodo problemi sami rešili. To se nam dogaja. Ne? Tudi to, da zdaj govorimo, ne? Še vedno komunisti, ne? Zdaj, dobro, ne? To so različni. Ne? Recimo, da mislim, da se je zgodilo nekaj. Da v takratni politiki, tisti, ki je bil takrat še, ko je bil Jože Pučnik politik, so ugotovili, da argumenti, kot se pogosto dogaja v politike, niso tako pomembni. Da je zadosti, da ne rečeš, da je nekdo slab, da je nekdo dober, da se bo gotovo maščeval. In je občasno, mogoče smo tako prestrašeni, res to zadošča, da nekoga prepričaš, da je nekdo slab. To se ponavlja tudi dan danes. In mislim, da se na tem še, če to funkcionira, se pač s tem nadaljuje. Ne? Nekdo je pač slab, nekdo je pač samo zaradi tega, ker naj bi lahko naredil nekaj slabega in zato in se sploh ne govori o argumentih. Ne? Mislim, če bi tako vse naša gospodinstva doma funkcionirala na tak način, mislim, da bi šlo Sloveniji bistveno slabše. To se tukaj dogaja, ma dobro, vse je prav. Državljan ima pravico tako delati in tako misliti. Ampak potem na drugi strani makar pač izbere. Tako prej sva se pogovarjala o odnosu vašega očeta do Milana Kučana. Ja. Sedaj, če greva na odnos do Janeza Janše. Leta 1993 mu je predal stranko. Je Janez Janša njegov politični naslednik? Kaj pravite vi? Absolutno je. Poglejte. In zdaj drugo vprašanje je, zakaj ste vi tako prepričani je? Zaradi tega, ker sem govoril z očetom o temu. Zdaj ni dvoma, da je Janez Janša, da zna biti trd. Ni dvoma, da zna biti seveda tudi vodja. In kot vodja moraš voditi, ne? Nekdo je plačan. In to gotovo, brez dvoma, Janez Janša je. Ni dvoma, da je Janez Janša bolj trd kot Jože Pučnik. Ne? Ampak mislim, da je v svojem življenju Jože Pučnik vodil manj stvari, kot jih vodi Janez Janša. In zato jaz bom povedal samo to. Vidim, kako se dogajajo Janezu Janše določene stvari, ki so se dogajale tudi Jožetu Pučniku. Namreč Jože Pučnik je zdaj dober in ga cenijo, ne? Tudi na levem delu ga cenijo, ne? To je resnica, to vemo, to mislim, da je prav povedati. Ne? Ampak na medijih je bil prvi grešni koz. In to mislim, da se dogaja, kot da se ne bi nič spremenilo. In to mene osebno moti. Priznam, da me to osebno moti in se mi zdi to apsolutno neumno, da ne gledaš, kako je nekdo učinkovit, ne? Ampak in to res me ne znam drugače povedati, kot da me, recimo to je približno tako, kot da bi imel Mesija v ekipi, ne? Ki bi bil soigralci trd, ne? In zato, ker je soigralci trd, ne? Zato ga ne bi dali na igrišče. Ne vem, no? Tako zgubiš tekmo. Mogoče se nam bo to dogajalo. Kvalitete so pa jasne, tako pri gospodu Pučniku, kot pri gospodu Janši. Ma, poglejte, to ima vsak pravico misliti, kar hoče, jaz tako mislim. Ne? In bi rad, da bi se o tem kaj več govorilo. Ampak ne, poglejte, ko se o tem govori, to,
tudi po, ma ne samo po blogih, tudi na splošno, o Madonca, on je slab. Ne? On bi, mogel zdaj, bi moral zdaj nehati. In toliko se sedaj o tem govori, ne? Da ljudje že mislijo tako. Ampak to je moč komunikacije. Dobro, v redu. Ne? Jaz moram povedati, da se s tem ne strinjam. In ponavljam, ne zaradi tega, ker sem tam ne, nisem v službi Jan za Janše, daleč od tega, ne? Ampak ker vem, kaj je Jože Pučnik mislil o Janezu Janši. Zdaj, če greva, kaj je Jože Pučnik mislil o Janezu Janši? No, seveda in... sta se tudi kregala, da ne bo dvoma, ampak to spada. In mu to apsolutno ni zameril. Pardon, da sem vas prikinil. Kdaj je Jože Pučnik v Janezu Janši videl svojega naslednika? Kaj je bilo tiste, to, kar ga je pa primaknilo in rekel, to je pa moj naslednik, on bo pa peljal stranko naprej? Poglejte, to bodo gotovo znali povedati boljše nekdo v stranki, ki bo ne bo blizu. Jaz mislim dve zadevi. Eno, da je Jože Pučnik vedel, da je politika brezkompromisna zadeva. In vedel tudi to, čeprav je danes, recimo, mislim, da je on res bil Evropec, ne? Ampak ni mislil, da je v Evropi, da je Evropa ena idila, da tam bo potrebno se boriti, kar moramo početi in bomo še. Iz mojih spominov vem samo to, da je mislil Janez Janša, da mi je rekel, Janez Janša ima misel hitro kot Britov. Mogoče se je strateško boljši, ne? Ampak je rekel, nesporno je izjemno sposoben in primeren za to. In tudi pošten. Zdaj zgleda, kot da bi si to zmišljal, ampak ni res. To mi je meni povedal in moram reči, da mene je to prepričano. In vam povem kar direktno, čeprav to zgleda zelo cinično, ne? Jaz sem to njega direktno vprašal, ker sem vedel, da ne bo živel več dolgo. In nekje, pač, res me je zanimalo, kaj si on misli. Zdaj pa imamo nov telefonski klic. Ja. Dobar večer, kdo je z nami? Ja, dobar večer, Ema tukaj, če smem. Izvolite. A veste, kaj vas bi jaz rada vprašala, ker me dolgo moti, bi rada zvedla za vašo tole kratico Demos. Mi lahko razložite, kaj to pomeni? Ja. Ker jaz imam svojo, pa me zanima, če imam pravilno. Dobro. Hvala, gospa. Hvala lepa za vprašanje. Ja, to sto dve. Kaj je Demos za takrat pomenil, so vse so to pisali po časopisih, so to piše. Ne? Ampak Jože Pučnik je bil tudi filozof. Emo je to tudi bledo. Demos je pač grška beseda. Demos, kratos, ne? To pomeni, kdo naj in za koga naj bo država. To so pomeni za ljudi. In to je pomenilo Jožetu Pučniku Demos. Ne? Seveda, po tem političnem so bile še trudi, je to na kratica in tako naprej, ampak njemu je to zelo dosti pomenilo. Ker je bil filozof. Vaš oče ima zagotovo izjemne zasluge za demokratizacijo Slovenije. Zdaj nekateri demokracije ne znajo ceniti v tisti pravi veličini. Na zadnjih parlamentarnih volitvah volilna udeležba komaj da 52%. Kaj to pomeni za demokracijo? Zakaj smo prišli do točke, ko ljudje več ne želijo soodločati o prihodnosti? Ali pa ne zaupajo v politiko? No, najprej moramo povedati to. Jaz imam pravico, da grem na volitve, ampak nimam dolžnosti. Prvič, drugič, v stari Grčiji so rekli, kdor ne gre na gora, to se pravi, kdor ne gre diskutira, kdor se s politiko ne bavi, ta ni vreden tega, da bi bil državljan. Jaz tem nočem reči, da državljani, ki ne volijo, niso vredni tega. Ampak mislim, da če mi želimo eno boljšo državo, se moramo soočati politiko. Moramo biti v politiki aktivni, ampak politika ni samo to, da se kandidiraš. Politika je tudi ta, da ti se ubadaš s temi problemi. Ne? Recimo, Jože Pučnik je marsikaj napisal. Recimo so shranjeni tudi njegove predavanja. Ampak, recimo, on je tudi napisal to knjigo Kultura, družba in tehnologija, ker opisuje pač vse te dileme, ki so v državi, ki jih je videl, si jih je zamislil in tudi kako je na koncu, na zadnjem delu knjige, kako je on videl bodočnost Slovenije. Mislim, da je kar precej zadev. V vseh teh sistemih, ki nastajajo v življenju. Mi, kot država, moramo stremeti po temu, da so mladi, ne, in vsi ljudje aktivni politiki, da se zanimajo. Ampak pogledajte, če jaz nekje komandiram,
je najbolj fajn, če se nihče za to ne zanima. In to pomeni, da na nek način tisti, ki oblast že ima, mu je strašno fajn, če na konc koncu, da vsi pustijo primer. Ne? Tudi, če potem pride kakšna grenka, grda, ne, to sej ni. Ne? Mislim, to smo gotovili. Ne? Politike velja to. Sej ni pomembno samo tisto, ko govorijo dobro o tebi. Pomembno je tudi tisto, da sploh govorijo o tebi. Ne? Zato mi tukaj smo še kratki. In to je, mislim, posebno pomembno, ker smo majhna država. Dajmo si povedati, mi smo srednje veliko evropsko mesto. Kar ni nujno slabo, pomeni, da smo lahko zelo agilni, samo če nismo agilni, potem ni nič. Ne? Mislim, to je kot hidroglisar, ki bi moral imeti določeno hitrost, ne? In če je ne bo imel, bo propadil. Zdaj imava nov telefonski klic. Ja, pardon. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer, kličem tukaj iz Primorske. Jaz bi samo dala... Dobar večer. Ne vprašanje, jaz bi samo eno pohvalo dala tej oddaji. In dr. Jože Pučnik je bil velik domoljub, je veliko naredil za Slovenijo in mislim, da je tudi na njegovi poti Janez Janša ravno tako. Samo ljudje ne vidijo in slišijo. Tako da bi mogli tudi njemu kaj priznati. Aha, hvala. Od zapoštenega. Ja, tako da. Hvala lepa, gospod. Hvala. Poglejte, gospa, bi rekel, če lahko. Seveda, izvolite. Zdaj je res, ne? Mislim, da vsak ima pravico nekaj voliti. Mislim, da konc koncev volitve so brez dvoma pravično. Vsem nam je žal, da ni šlo voliti 90% ljudi, pa 80, pa 70, dobro, ampak so volili. Problemu ni v tem, kaj kdo voli, ne? Ker konc koncev to je mogoče tudi stvar družinske kulture. Problem je, če potem se zadovolji enostavno s tem odgovorom, ne? Kar se zdaj dogaja, da reče, jaz bom dober in vi me boste zopet volili samo zaradi tega, ker sem že prej rekel, da z nekom ne grem v koalicijo. Poglejte, jaz ne navijam za nič, saj si predstavljam, kako bo to šlo naprej, ampak to meni ne gre v račun. Zakaj bi nekaj bilo dobro samo zaradi tega, ker je nekdo slab? Brez argumentov. Mene to ne pride v poštev. To velja za vaš komentar. Jaz seveda, mislim, cenim, sem že povedal, kaj mislim o Janši, ampak mislim, da je pri tem prav, ne, kot je veljalo, da se pa vsi pogovarjamo in da vidimo in da naredimo nekaj skupnega za vse. Ne more biti v temu, da nekdo reče, mi bomo vladali, ker mi smo dobri. Mi je žal, to nikjer v Evropi ne sme biti zadosti. Mi moramo narediti nekaj učinkovitega in če nekdo ni učinkovit, potem prosim, tam so vrata, naj pridejo drugi. Tako, kaj pravite, kaj je potrebno storiti, da se bo pri ljudeh povečalo zanimanje za politiko? Govorite o konkretnih zadevah. Koliko stvari stanejo? Kaj se bo zgodilo? Poglejte, bila je politična ekonomska kriza. Zakaj je ta ekonomska kriza tako nastala? Prej moramo v šolah govoriti o teh zadevah. Ne? Povedati, kaj pomeni seveda biti, kaj je država, biti ponosni na lastno državo. To je del identiteta, kot je prav, da je vsak ponosen na tisto, kar je. Ne gledo, kako misli. Ampak potem tudi ve, da ve, kako to funkcionira. Kaj moramo izbirati? Zgledati, da tega ne znamo. Se je normalno, da se vsi zgubimo, ko govorimo o milijardah, ne? ker o tem ne govorimo vsak dan. Ampak o tem govorimo premalo. Politika je nekaj konkretno. Politika je kot, mislim, ta družinska ekonomija, ne? In mi ne znamo to prevesti, nekje ostane na temu, da želimo enega cesarja, ne? Mislim, oprostite, jaz občasno res imam občutek, da smo še v tistem obdobju, ne, v Sloveniji, ko reče, o madonca, cesar pa je dober, ne? Ampak mislim, da tukaj smo nekaj let zamudi. Zdaj sva se pogovarjala o vašem očetu kot politiku. Ja. Kakšen je bil pa zasebno? Kakšen je bil kot oče? Poglejte. Moj oče je živel za politiko. To je bilo njegovo življenje. Kar pomeni, on je želel nekaj narediti. Mislim, da se jim čisto nič ne moti, da o tem rekel na začetku, ko je začel in ko je spoznal mojo ženo, da ni razmišljal o družini. Ko je šel prvi zapor, je imel eno čudovito punco, ker jaz nisem spoznal, ne, ampak vem, da je bila čudovita, ker mi o tem povedal. In ko ga je prišla drugič obiskati zapor, je rekel, poslušaj, jaz bom zaporil 9 let, ti dej si uredi drugo življenje. Namreč je tako, ne? Ko želiš nekaj dobro narediti, sej ni bil genij, on je bil pač trdo delal, ne? In je to vedno zagovarjal. In tako, da on je najprej živel na politiko. Seveda, potem, ko je dobil otroka, to pomeni najprej mene, potem še ostale, ne? Je kot s kmečke kulture bil na to zelo navezan in moram reči, da bil dober oče, ne samo izgleda, ampak ker se je z mano zelo dosti pogovarjal.
In seveda, jaz sem imel mogoče to srečo, da sem ga videl malo manj, ne? Sem bil z njim recimo mesec in pol na leto, takrat ni bilo telefona, ni Skype-a, ne? Zato mogoče mi je bilo meni boljše, ker so se malo manj kregala, kot je normalno, ne? Ko si najstnik, namreč kako je tako, ne? Starši te ne razumejo več, ko jih ni ne ubogaš, ne? Dobro, to se točno zanima. In mi dva so se tudi fajn kregala, ne? Ampak to sem že povedal, da je zato tukaj nimamo časa. Ne, mislim, da on je... On je bil zelo simpatičen, imel, kar neopažen nihče ga ni tako doživljal, da je imel en kup ironijo. Ne, mislim, bil res zelo zabaven človek in prijeten. Kaj pa je rad počel poleg politike? Kateri so bili tisti njegovi hobiji? Kaj ga je sproščalo? No ja, recimo, da občasno ga je to zavedlo, ne, kar to fajn pošteno, ne, to je bil šah. Ne. Sicer ni bil izjemno dober šahist, ne bil dober šahist, ne. Ne mislim, če tako rekel, je vedno igral nekaj novega, to pomeni kraljevi gobit, gambit, kraljevi gambit, no, no, ko sta se dobila s prijateljem, ne, ker moram, ker dobro z mlajših let, ne, se je pogosto zgodilo, da sta začela šahirati, ne, tako proti večeru in končala naslednji dan proti jutru, ne. To sem imel, ko je bilo še svetlo, ne, ni bilo to nič čudnega, to je bil en njegov del, drugi del so bili sprehodi. In seveda študij. On je stalno razvijal svoj misel. In to bi bilo res prijetno ga gledati, kako bere in kako, ko je nekaj prebral, nekaj novega, rekel, upa, kako je to pametno, in potem nam nekaj razlagal, ne, ker ga po pravici občasno tudi nismo razumeli. Zdaj sva skoraj da pri koncu vdaje, ja. Ampak še zadnje vprašanje vam moram zastaviti. Katere so tiste besede doktorja Jožeta Pučnika, ki bodo tudi vam ostale zavedno v spominu? Ja, no, to koliko časa imam. Ne, to je hudič. Dobro, ne, bom tako rekel. Poglejte, to vedno ponavljam. In to je najprej en stavek, mora reči, da sem rabil nekaj cajta, ampak je zelo pomemben, poglejte. Kultura je tehnologija v svojem načinu in tehnologija je kultura v svojih učinkih. Kaj to pomeni? Imamo posebno idejo o kulturi in je pravo, da je tudi ekonomija. In vsaka vrsta organizacija, ki je v družbi, del kulture. In da pač tista standardna kultura, kot jo mi pojmujemo, nam pomaga, v katero je smatral tudi filozofija, kar je bil, ne, zato da stvari lepo povemo, da znamo lepo povedati, da me vi znate, ali pa jaz vas znam tudi lepo, mislim, poslati nekam, ne, ampak na zelo kultiviran način. To je tisti del kulture, ki postane tehnologija, ampak tehnologija postane kultura, ki je učinkovita. To se pravi, družba je dobra in kulturna, ko je učinkovita. Zdravstvo je dobro in kulturno, ko je učinkovito. Dobesedno urejene čistoče v mestu postane kultura, ko je to učinkovito. In to je v svoji knjigi tudi zapisal. No, to je prvi stavek, ne, in tukaj bi lahko nadaljevala dolgo, o tem je napisal knjigo in mislim, da to je marsikoga zaznamovala, ker je njegovo pojmovanje družbe na tak način. In drugo je, kar mi je rekel, veš, sine, življenje je čudovito. In to je pa tisti ta pravi stavek, ki meni je ostal. Pa naj bo to najna današnja zadnja misel, gospod, ja. Gorazd Pučnik. Včas mi je bilo, da sva lahko takole poklepetala. In meni včas, da ste me povabil in da sem tukaj v tem prijetnem trenutku. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, da ste spremljali oddajo Tema dneva. Ostanite v družbi Nove24 še naprej in lahko noč.